This is gonna start spinning. I'm gonna move this tape. Ja, zdaj smo v hotelu Čatež, ker smo prišli trenirati. Who the fuck is you? Koliko časa hodimo do naše hiškice? 3 ure. Zdaj bom šakala muziko, mi se dostavno. Ne. 10 minut. A poznate hiško? 10 minut moramo. Od telovadnice do naše hiške. Naj ta feeling traja! Dobrodošli nazaj na moj YouTube kanal. Nahajamo se v termah Čatež. No ja. In zdaj se odpravljamo na zajtrk. Imamo ga pol osmih. In pa imamo trening. A ja, sprej zapovedla, zakaj smo tu. No, zakaj smo sploh v termah Čatež? S tem razlogom, ker imamo tu balkansko tekmovanje. Ja, v Brežicah imamo balkansko. Ja. Mi pa spimo v Čatežu. Okru! Ja, se vsaj krat spetakne. Good morning! Ful zebe, tak ful. Ja, ni čudno, če imaš kratke čarape. Je. Yeah. Debo, ti pa mi nisi vprašala tega. Ja, sem pa. Dve. Wow, igralnica! Pač ja, zdaj smo v telovadnici in se, in pač čakamo, da začnemo s treningom. No, in zdaj smo prišli nazaj v našo hišico. Opravili smo trening. Show me like I hit the lottery. The lottery. Pose a trip. Watch on how they follow me. Honey's blue. Yeah, I got them all on me. Ja, zdaj smo, še smo v hotel, ker smo dobili nove trenerke, reprezentančne. In, a vam nekaj pokažem. What is your name? Penelope in the house. Ja, Kaja si je pač glavo prala. O, zakaj hodimo pod reku, če sem v papučah? Ti je Penelopa kriva, da si prišla v papuča. Penelopa ti bo pokazala, kaj se primerno obuje na slednji. Haj. Wow, kak lepo. Kdo zdaj zvoni? In tole je... Takle zgledajo te naše nove trenerkice. Meni so prekratke hlače. Mi je šok, pokaz. Zvezde so pravkar prispele v hotel Terme Čatež. Ja. Ja, prišle smo se slikati en photoshooting, ker smo pač ful pomembne, najboljše, najlepše. Ja. Ja. Kaj bo dobrega danes? V restauraciji Karate Klub Velenja pripravljamo tunino maso z špageti. Špageteki, špageti, mamakica. Tu imamo njubjačo. Glave dal. Tija, za mizo nimamo telefona. Bog, hvala ti za to hrano in za te ljudi, ki smo zbrani za to mizo, da se lahko družimo in jemo to hrano. Da ne rabimo hoditi z reprezentanco okol in debat za kosilo. 11 evrov. 11 evrov. Za vsego. No in zdaj smo se končno zbudile iz dvournega nepa. Iz lepotnega spanca.
Ja, Tija, exactly. Tija je ful spala. A si se učila? Exactly! Okej, okay. Kam pa zdaj gremo? Na sestanek. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo. Ja. Ja, ti ja. Rada kuj, no. Kdo pa si ti? Kdo je to? Daniel iz kmetije je tukaj. Yeah, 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 yeah! Danes je dan D, to pomeni, da tekmujemo. In ja, koliko je ura, nekaj čez šest. In zdaj se rihtamo in pripravljamo za tekmovanje.2 hours later. Končali smo s tekmovanjem, pa zdaj smo prišli, v bistvu imamo pol sestanek, čez ne pol ure, fiks. Ampak mi gremo pač prej, gremo špilat. Fak, kaj pa če tu ni? Ja, je, če smo ga imeli včeraj tudi. Če smo ga imeli včeraj tudi. Pač po moje noče ne bi ti povedali. Ok, ba je, bomo špilali ping-pong. Kaj bi se kao pa delam? Pač Day 2. Drugi dan je! Ja. Nabijamo? Sam da se zavedate. Zaposleni smo. Ne, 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 sam je borna, ali se sam čopal. Najboljša frizerka. Država. Ja. Tak, mi smo tu, tam je Cipr, tam je Bosna. Zdaj se pakiramo. Tija, to dela vse zadnjo minuto. Vesna, ready. Ok, Tija še ni ready. Mater je creepy to. Wow, gremo se spustiti. Tukaj je tula, kdaj dela bogi otroci. Tukaj je mož, da te vržemo. O, tole je tukaj kripi. Pa vse je kripi zdaj. O, ja, so tukaj, je zlo. Ajde ga bomo. Lepo, kot za mama kripi. Že kar zimri, ali ga? Što da je kam? Končalo se je 20. balkansko tekmovanje. Ja. Zdaj se odpravljamo domov. 2 hours later. Končno sem doma v svoji posteljci. Malo mazane čarape, ampak ja. Se je bilo ful fajn. Pač dejansko je bilo tak ful labr. Ker smo bili pač vsi skupi in pač si bil z družbo in pač je ful v redu, ampak sem vesela, da sem doma. Pač dejansko. Zdaj grem fajno se razpakirati, se zrihtati in grem lepo spat. Hvala, če ste si ta video pogledali do konca. Upam, da vam bo zanimiv. Pač malo boste pogledali, kaj smo mi doživljali vse tam na Balkanskem, kaj se nam je dogajalo. Upam, da vam bo to pač zanimivo pogledati. Tako je bilo meni zanimivo to snemati in se to doživljati. Ne pozabite lajkati tega videa. Obvezno. In pa subskrbite se tisti, ki se še niste. Da me pač lahko še naprej spremljate moje videe. In se pridružite v mojem norem svetu.